Señor presidente, Gospod predsednik, la paz esté con ustedes. Mir z vami. Saludo cordialmente a usted, señor presidente, y a todas las delegaciones que prisrčno pozdravljam vas, gospod predsednik, in vse delegacije, ki sodelujete na tej pomembni 75. generalni skupščini Združenih narodov. En particular extiendo mis saludos al secretario general. Prav posebej pozdravljam generalnega sekretarja, gospoda Antonija Guterresa, sodelujoče predsednike držav in vlad in vse tiste, ki spremljajo splošno razpravo. 75. obletnica Organizacije Združenih narodov je priložnost, da Sveti sedež ponovno izrazi svojo željo, da bi bila ta organizacija resnično znamenje in orodje enotnosti med državami in služenja celotne človeški družini. Actualmente nuestro mundo se ve afectado por la pandemia del COVID-19, que ha llevado a la pérdida. Trenutno je naš svet prizadet zaradi pandemije COVID-19, ki je pripeljala do izgube mnogih življenj. Ta kriza spreminja naš način življenja in postavlja pod vprašaj naš ekonomski, zdravstveni in socialni sistem ter izpostavlja našo krhkost ustvarjenih biti. Pandemija nas v bistvu kliče k temu, da ta čas preizkušnje sprejmemo kot trenutek izbire. Čas, da izberemo, kaj je res vredno in kaj mine. Da ločimo to, kar je potrebno, od tega, kar ni. Ta čas lahko pomeni resnično priložnost za spreobrnenje, preobrazbo, za ponovni razmislek o našem načinu življenja in o našem ekonomskem in socialnem sistemu, ki povečuje ta razdaljo med revnimi in bogatimi, izhajajoč iz krivične razdelitve dobrin. Prav tako pa ta čas lahko postane priložnost za defenziven umik, ki nosi individualistične in elitistične značilnosti. Nos enfrentamos pues a la elección entre uno de los dos caminos posibles. Uno conduce al fortalecimiento del. Soočamo se torej z izbiro med dvema mogočima potema. Ena pot vodi v utrditev multilateralnosti, kar je izraz prenovljene svetovne soodgovornosti, solidarnosti, ki temelji na pravičnosti in delovanju za mir in edinost človeške družine, kar je Božji načrt za svet. El otro da preferencia a las actitudes de autosuficiencia, nacionalismo, proteccionismo, individualismo. Druga pot pa daje prednost držam samozadostnosti, nacionalizma, protekcionizma, individualizma in izločanja, ki pušča zunaj najbolj uboge, najbolj ranljive, prebivalce eksistencialnih periferij. Zagotovo bo to škodljivo za celotno skupnost in bo povzročilo samo poškodbo vsem. In to ne sme prevladati. La pandemia ha puesto de relieve la urgente necesidad de promover la salud pública y de realizar el derecho de toda persona a la atención médica básica. Pandemija je poudarjeno pokazala nujno potrebo po pospešenem razvoju javnega zdravstva in po udejanjenju pravice vsake osebe do dostopa k osnovni zdravstveni oskrbi. Zato obnavljam klic vsem odgovornim politikom in privatnemu sektorju. Naj uporabijo ustrezne ukrepe za zagotovitev dostopa do cepiva proti COVID-19 in do osnovnih potrebnih tehnologij za oskrbo bolnikov. In če že treba komu izkazovati privilegij, naj bo to najbolj ubog, najbolj ranljiv, tisti, ki običajno ostaja zapostavljen, ker nima niti oblasti, niti ekonomskih sredstev. La crisis actual también nos ha demostrado que la solidaridad no puede ser una palabra o una promesa vacía. Sedanja kriza nam je prav tako pokazala, da solidarnost ne more biti samo beseda ali prazna obljuba. Kaže nam tudi, kako pomembno je izogibati se skušnjavi, da bi presegli naše naravne meje. Človekova svoboda je sposobna omejiti tehniko, jo usmeriti in postaviti v službo drugačnega, bolj zdravega, bolj človeškega,
bolj socialnega in celovitejšega napredka. Prav tako ne smemo pozabiti na vse vidike v razpravah o kompleksni tematiki umetne inteligence. Teniendo esto presente, pienso también en los efectos sobre el trabajo, sector desestabilizado por un mercado laboral. Ko imam to pred očmi, razmišljam tudi o učinkih na delo, področje, ki je porušeno zato, ker je trg dela vedno bolj podvržen negotovosti in splošni robotizaciji. Posebno potrebno je najti nove oblike dela, ki bi bile zares sposobne zadovoljevati človeški potencial in bi hkrati potrjevale naše dostojanstvo. Para garantizar un trabajo digno, hay que cambiar el paradigma económico dominante, que solo busca ampliar las ganancias de las empresas. Za zagotavljanje človeka vrednega dela je treba spremeniti prevladujočo ekonomsko paradigmo, ki išče samo povečevanje dobička podjetij. Ponuditi delo večjemu številu oseb bi moral biti eden od temeljnih ciljev vsakega podjetnika, eden od kriterijev uspeha proizvodne dejavnosti. Tehnološki razvoj je uporaben in potreben samo tedaj, ko služi prizadevanju, da delo oseb postaje bolj človeka vredno, bolj gotovo, manj težko in utrudljivo. In todo esto requiere un cambio de dirección. Y para esto ya tenemos los recursos y tenemos los medios culturales, tecnológicos. Vse to zahteva spremembo smeri, za kar že imamo sredstva in imamo kulturne, tehnološke zmožnosti ter družbeno zavest. Pa vendar ta sprememba smeri potrebuje tudi močnejši etični okvir, sposoben preseči tako zelo razširjeno in nezavedno podprto kulturo odmetavanja. En el origen de esta cultura del descarte existe una gran falta de respeto por la dignidad humana. Na začetku kulture odmetavanja najdemo veliko pomankanje spoštovanja do človeškega dostojanstva, ideološko širjenje razumevanja osebe z enostranskimi pogledi, zanikanje splošnih njenih temeljnih pravic in željo po absolutni oblasti ter nadzoru, ki obvladuje današnjo sodobno družbo. Imenujmo to s pravim imenom. Tudi to je atentat na človeštvo. De hecho, es doloroso ver cuántos derechos fundamentales continúan siendo violados con impunidad. Dejansko je boleče gledati, koliko temeljnih pravic je še vedno teptanih brez kazenskih posledic. Zelo dolg je seznam teh kršitev, ki nam prinaša grozljivo podobo človeštva, ki je mučeno, ranjeno, brez dostojanstva, svobode in možnosti razvoja. V tej podobi še vedno tudi verniki različnih ver trpijo vseh vrst preganjanja, celo genocid zaradi svoje vere. También entre los creyentes religiosos somos víctimas los cristianos. Med temi verniki smo žrtve tudi kristjani. Koliko jih trpi okrog po svetu, včasih prisiljeni zbežati iz dežele svojih prednikov, odrezanih tako od svoje bogate zgodovine in kulture. También debemos admitir que las crisis humanitarias se han convertido en el statu quo, donde los derechos a la vida. Priznati moramo prav tako, da so humanitarne krize postale status quo, jer pravica do življenja, osebne svobode in gotovosti ni zagotovljena. Dejansko nam konflikti po vsem svetu kažejo, da pušča uporabe eksplozivnega orožja, predvsem v naseljenih področjih, dramatičen pečat na človeštvo, na dolgi rok. En este sentido, las armas convencionales se están volviendo cada vez menos convencionales. V tem smislu postaja konvencionalno orožje vedno manj konvencionalno in vedno bolj orožje za množično uničevanje, ki opustoša mesta, šole, bolnišnice, verske prostore in infrastrukturo ter temeljne dejavnosti za prebivalstvo. Además, muchos se ven obligados a abandonar sus hogares. Con frecuencia. Poleg tega so mnogi prisiljeni zapustiti svoje domove. Begunci, migranti in izseljenci znotraj izvornih držav pogosto trpijo, zapuščeni in brez možnosti, da bi izboljšali svojo življenjsko situacijo ali življenjsko situacijo svoje družine. In še več. Na tisoče jih je zaustavljenih na morju in nasilno vrnjenih v begunska taborišča.
kjer se soočajo z mučenji in zlorabami. Muchos son víctimas de la trata, la esclavitud sexual o el trabajo forzado, explotados en labores degradantes. Mnogi so žrtve trgovine, spolnega suženstva ali prisilnega dela, izkoriščani v ponižujočih delih in brez pravičnega plačila. To, kar je nedopustno, je kljub temu danes resničnost, ki jo mnogi namerno spregledujejo. Los tantos esfuerzos internacionales importantes para responder a estas crisis comienzan con una gran promesa. Številni pomembni mednarodni napori, da bi odgovorili na te krize, med njimi oba svetovna pakta, migracijski in azilni, se začenjajo z veliko obljubo, a ostajajo mnogi brez politične podpore, potrebne za njihov uspeh. Drugi so neuspešni zato, ker se posamezne države izmikajo svojim odgovornostim in dogovorom. Sin embargo, la crisis actual es una oportunidad. Kljub vsemu pa je sedanja kriza priložnost. Priložnost za organizacijo Združenih narodov. Priložnost za ustvarjanje bolj bratske in sočutne družbe. Esto incluye reconsiderar el papel de las instituciones económicas y financieras. To vključuje ponovno vrednotenje vloge ekonomskih in finančnih institucij, kot so Bretton Woods, ki morajo odgovoriti na hitro povečanje neenakosti med izjemno bogatimi in trajno revnimi. Ekonomski model, ki bi pospeševal subsidiarnost, ki bi podpiral ekonomski razvoj na lokalni ravni in bi vlagal v izobraževanje in infrastrukturo, kar bi bilo v prid lokalnim skupnostim, bo omogočil temelje prav za ekonomski uspeh in hkrati za obnovitev skupnosti ter naroda na splošno. Y aquí renuevo mi llamado para que considerando las circunstancias se afronten por parte de todos los países. In tu spet ponavljam svoj klic, da se strani vseh držav, upoštevajoč razmere, soočite z velikimi potrebami sveta, in sicer tako, da zmanjšate ali celo odpustite dolg, ki bremeni bilanco najrevnejših. La comunidad internacional tiene que esforzarse para terminar con las injusticias económicas. Cuando los organismos multilaterales. Mednarodna skupnost se mora potruditi, da preneha z ekonomskimi krivicami, ko multilateralni posojilni organizmi svetujejo različnim narodom, je treba imeti pred očmi vzvišene koncepte fiskalne pravičnosti, državne proračune, odgovorne za njihovo zadolževanje in predvsem učinkovito podporo najrevnejših znotraj družbenega tkiva, ki naj ima vodilno vlogo. Tenemos la responsabilidad de proporcionar asistencia para el desarrollo. Naša odgovornost je omogočiti pomoč za razvoj obubožanim narodom in olajšati dolg najbolj zadolženim narodom. Una nueva ética supone ser conscientes de la necesidad de que todos se comprometan a trabajar juntos para cerrar. Nova etika pomeni zavedati se, kako nujno je, da se vsi prizadevamo za skupen trud pri zapiranju davčnih zatočišč, pri preprečevanju utaj in pranja denarja, ki ga kradejo družbi, pa tudi pri razlagi narodom, kako pomembno je braniti pravičnost in skupno dobro pred interesi najmočnejših podjetij in multinacionalk. Zdaj je primeren čas za prenovitev mednarodne finančne arhitekture. Señor presidente. Gospod predsednik. Recuerdo la ocasión que tuve hace 5 años de dirigirme a la Asamblea General en su 70. aniversario. V spomin mi prihaja priložnost, ki sem jo imel pred 5 leti, ko sem smel spregovoriti generalni skupščini ob njeni 70-letnici. Obisk je potekal v obdobju dinamičnega multilateralizma, polnega optimizma in upanja. Obdobju, ki mu je sledil sprejem agende 2030. Nekaj mesecev kasneje je bil sprejet tudi Pariški sporazum o podnebnih spremembah. Sin embargo, debemos admitir honestamente que si bien se han logrado
Čeprav je bil na različnih področjih dosežen določen napredek, pa moramo vseeno iskreno priznati pomanjkljivo zavzetost mednarodne skupnosti, da bi izpolnila sprejete zaveze izpred 5 let. To me sili, da ponovim, da se moramo izogniti skušnjavi, da bi zapadli v deklaracijski nominalizem, ki služi le pomiritvi vesti. Morali bi biti pozorni na to, da bi bile naše institucije resnično učinkovite v spopadu z vsemi temi nadlogami. Pienso también en la peligrosa situación en la Amazonía y sus poblaciones indígenas. Na misel mi prihaja tudi nevarna situacija v Amazoniji in stiska njenih prvotnih prebivalcev, kar nas opozarja, da je okoljska kriza neločljivo povezana z družbeno krizo in da skrb za okolje zahteva celovito obravnavo, ki vključuje boj proti revščini in izključevanju. Ciertamente es un paso positivo que la sensibilidad ecológica integral y el deseo de acción hayan crecido. Prav gotovo je korak naprej, da je tako vključujoča ekološka občutljivost, kakor tudi zahteva po dejanskih ukrepih, postala bolj živa. Ne smemo obremenjevati bodočih rodov zapleti, ki so jih povzročile minule generacije. Z vso odgovornostjo se moramo vprašati, ali je med nami politična volja za omejevanje negativnih posledic okoljskih sprememb, kakor tudi za nudenje pomoči najbolj revnim in ranljivim družbam, ki so najbolj prizadete. Sveti sedež si bo še naprej prizadeval izpolnjevati svojo vlogo kot nedvoumno znamenje, da moramo še naprej skrbeti za naš skupni dom. Sem protokolo iz Montreala pred kratkim ratificiral Kigalijev predlog sprememb. Señor presidente, no podemos dejar de notar las devastadoras consecuencias. Gospod predsednik, ne smemo si dovoliti, da bi ob krizi COVID-19 spregledali grozljive posledice, ki prezadanejo otroke, katerim je treba prištevati tudi mladoletne migrante in iskalce zatočišča brez spremstva. Nasilje nad otroki, poleg grozovite preizkušnje otroške zlorabe in pornografije, se je ob tem dramatično povečalo. Además, millones de niños no pueden regresar a la escuela. Razen tega se na milijone otrok ne more vrniti v šolo. Zato na različnih koncih sveta grozi naraščanje otroškega dela, izkoriščanja, nasilja in podhranjenosti. Žal nekatere države in mednarodne institucije razumejo spodbujanje abortusa kot osnovno pomoč v spopadanju s humanitarno krizo. Žalostno je spoznati, kako je nekaterim najbolj preprosto in prikladno zanikati obstoj življenja kot način reševanja zapletov, ki bi jih morali obravnavati upoštevajoč korist matere in nerojenega otroka. Imploro pues a las autoridades civiles que presten especial atención a los niños. Prosim torej civilne oblasti, da posvetijo posebno pozornost otrokom, ki se jim ne priznava osnovnih pravic in dostojanstva, zlasti pravice do življenja in vzgoje. Ne more mimo spomina na pogumno mlado Malalala Yousafzai, ki nas je pred 5 leti na generalni skupščini opozorila, da lahko otrok, učitelj, knjiga in pisalo spremenijo svet. Los primeros educadores del niño son su mamá y su papá. Prva vzgojitelja otroku sta mama in oče, oziroma družina, ki jo Splošna deklaracija človekovih pravic opredeljuje kot osnovni in naravni člen družbe. Con demasiada frecuencia la familia es víctima de colonialismos ideológicos. Žal je družina zelo pogosto žrtev ideološkega kolonializma, ki jo naredi ranljivo in na koncu povzroči pri nekaterih njenih članih, zlasti pri otrocih in ostarelih, občutek izkoreninjenosti in osirotelosti. Razpad družine dobi svoj odmev v družbeni razdrobljenosti, ki ovira bolj zavzet boj proti skupnim sovražnikom. Čas je, da ponovno opredelimo, kaj so naši cilji in se zanje tudi resno zavzamemo.
Y uno de esos objetivos es la promoción de la mujer. Este año se cumple el 25º. Eden izmed teh ciljev je prav gotovo zauzemanje za žensko vprašanje. Letos je 20-letnica Pekinške konference o ženski. Svojim edinstvenim prispevkom, s pogumno zauzetostjo v službi za skupno dobro, odigravajo ženske zelo pomembno vlogo na vseh družbenih nivojih. Kljub temu jih je veliko zapostavljenih. So žrtve suženstva, trgovine z ljudmi, nasilja, izkoriščanja in ponižujočega ravnanja. A ellas y aquellas que viven separadas de sus familias, les expreso mi fraternal cercanía, a la vez que reitero. Njim in tistim, ki živijo ločeno od svojih družin, izražam svojo bratsko bližino. Hkrati pa ponovno izražam svoje odločnejše zauzemanje v boju proti takim hudobnim praksam, ki ponižujejo ne le ženske, temveč tudi človeštvo, ki s svojim molkom in pasivnostjo postane sokrivo takega stanja. Señor presidente, debemos preguntarnos si las principales amenazas a la paz y a la seguridad. Gospod predsednik, vprašati se moramo, če se lahko učinkovito soočimo z revščino, epidemijami in terorizmom, ki so na primer največje grožnje za mir in varnost, glede na to, da istočasno teče oboroževalna tekma, vključno z jedrskim orožjem, ki še vedno zapravlja dragocena sredstva, pa bi bilo bolj smiselno uporabiti za celoviti razvoj ljudstev in za zaščito naravnega okolja. Treba je razbiti vzdušje nezaupanja, ki trenutno prevladuje. Priča smo eroziji multilateralizma, ki je toliko bolj pereče v luči novih vojaških tehnologij. Kot so smrtonosni avtonomni oborožitveni sistemi, ki nepopravljivo spreminjajo naravo vojn in jo ločujejo od človeškega dejavnika. Treba je razgraditi hudobno logiko, ki posedovanju orožja pripisuje ključ za osebno ter družbeno varnost. Tako razmišljanje koristi le večjemu dobičku vojne industrije, medtem ko povečuje ozračje nezaupanja in strahu med osebami in ljudstvi. Zlasti jedrska grožnja, ki temelji na grožnji medsebojnega uničenja, spodbuja vzdušje strahu, kar posledično zastruplja odnose med ljudstvi in ovira dialog. Zato je tako pomembno podpreti glavne mednarodne pravne instrumente, ki nasprotujejo širjenju jedrskega orožja, spodbujajo jedrsko razoroževanje in njegovo končno prepoved. La Santa Sede espera que la próxima conferencia de revisión del tratado. Sveti sedež pričakuje, da bo naslednja konferenca o reviziji pogodbe o neširjenju jedrskega orožja privedla do konkretnih ukrepov v skladu z našimi skupnimi prizadevanji. Da bi čim prej dosegli ustavitev jedrske oboroževalne tekme in sprejeli učinkovite ukrepe za dokončno jedrsko razorožitev. Poleg tega naš svet, ki je v neprestanem konfliktu, potrebuje Organizacijo Združenih narodov, ki bi postala delavnica vedno bolj učinkovitega miru, kar pa zahteva, da člani Varnostnega sveta, zlasti njegovi stalni člani, delujejo z večjo enotnostjo in odločnostjo. V tem smislu je nedavno sprejetje globalnega premirja med sedanjo krizo plemenit ukrep, ki terja prizadevanje vseh, da bi še naprej ostal v veljavi. In tudi reitero la importancia de disminuir las sanciones internacionales. Hkrati ponavljam velik pomen zmanjševanja mednarodnih sankcij, ki ovirajo države, da bi primerno poskrbele za svoje prebivalce. Señor presidente. Gospod predsednik.
Iz nobene krize ne izideš enak, kot si vanjo vstopil. O salimos mejores? Lahko si boljši ali pa slabši. Por ello en esta coyuntura crítica. V teh kriznih časih je naša dolžnost, da ponovno premislimo prihodnost našega skupnega doma in naših skupnih ciljev. To je zapletena naloga, ki od nas zahteva odkritosrčnost in preudarnost v medsebojnem dialogu, kar bi omogočilo multilateralizem in sodelovanje med različnimi narodi. Sedanja kriza je razkrila omejitve naše samozadostnosti in pokazala našo krhkost. Od nas terja, da se izjasnimo o tem, kako želimo iziti iz nje. Boljši ali slabši, kaj ti ponavljam, iz nobene krize ne izideš enak, kot si vanjo vstopil, lahko si boljši ali pa slabši. Pandemija nam je jasno pokazala, da ne moremo živeti drug brez drugega, oziroma še slabše, drug proti drugemu. Združeni narodi so bili ustanovljeni, da bi narode združili, da bi jih približali drug drugemu, da bi bili most med različnimi narodi. Naj nam torej združeni narodi služijo, da bi spremenili izziv, pred katerim smo se znašli, v priložnost in tako še enkrat skupaj zgradili prihodnost, ki si jo vsi želimo. In naj nas Bog vse blagoslovi. Hvala, gospod predsednik.